In zdaj sem ja rekla, če želiš igrati synthesizer, da imamo mi dva to omogočiti. In razumeš, da imamo vsaj proba, tu če ne znaš, da to imamo en synthesizer tu za tebe. In si lahko zbereš en komad, ki ga boš kar ustan, prosim, da kar ustan. Stanem. Da, ja, da bo tako kukar... Tako na terasi, jaz ti ga bom, tam le ona kamera te bo snemala, jaz ti ga bom držal. Jaz bom pa back vokalista. Zdaj pa, recimo, jaz imam eno željo, lahko željo. Meni je prvi poljubac od Harry the Beštiča, veš, pri srcu mi je, a veš. A poznaš to, kako znaš tako? Ja, poznam komad, ne sam... Sej band bo igral, ti sam fejke to, pa poj. A ja? Ja, tako kot ta prav šlager. Tako kot ta prav šlager, reš, to sam pritisneš dugme, evo, ajde gremo. Thank you.